Policisti napovedali zaostritev stavke. Odprti vodovodov v črnomalski občini. Učenci z znanjem do izleta v neznano. Dobar večer. 91. dan stavke sta predstavnika obeh policijskih sindikatov v Dobovi sporočila, da ne razmišljata o njeni prekinitvi, temveč celo o zaostrovanju. Ne izključujeta niti protestov. Kot sta povedala sindikalna predstavnika Zoran Uroševič in Radivoj Petrovič, je pogajalski proces vlada prekinila, a upata, da ga bo nadaljevala. Do zdaj je zaradi policijske stavke proračun že ob 8 milijonov evrov iz naslova nepobranih glob. To je več, kot je vlada pripravljena primakniti za odpravo plačnih nesorazmerij. Potrebnih bi bilo okrog 30 milijonov evrov, vlada jih ponuja 7. V pogajalskem procesu, kateri je bil predstavljen, pa je vlada z takšnimi zahtevami povzročila oziroma bi povzročila, koliko bi akceptirali nove anomalije, pri čemer smo z izrecno poudarili, da posamezne poklicne skupine so bile popolnoma izključene, tako da večina kriminalistov za vlado nič vredna, nadzorniki državne meje, kateri so najslabše plačani v policiji, niti ne dosegajo osnovne plače, 600 evrov neto, so izključeni še takšni pogajanji, za nas to absolutno ni sprejemljivo. Zato zdaj stavko zaostrujejo, stavkajoče pa bodo zaščitili pred morebitnimi pritiski nadrejenih. Glede na to, da prihaja do različnih vplivov posameznih vmesnih nadrejenih v policiji na policistke in policiste, ki izvajajo stavko, bomo v tistih enotah spostavili stavkovno stražo in s tem na nek način zagotovili na eni strani stavkajočim neko oporo in prepričanje, da stavko izvajajo pravilno in zakonito. V Dobovi so se oglasili zato, ker je na tamkajšnji meji zaradi migrantov in beguncev policijsko delo zahtevnejše. Njihov odnos do izvajanja nalog pa ima posledice za vso državo, sta dejala sindikalna predstavnika. Sindikati bomo iz tega naslova zahtevali absolutno zadostno kadrovsko in varnostno za razporeditev zaposlenih, kajti ob nekem širšem migrantskem valu z premalo kadra lahko pomeni ogrožanje zaposlenih, kar sindikat absolutno ne bo pristajal. Oba sindikata imata za nadaljevanje stavke podporo vrha policije, medtem ko i srednji in nižji vodstveni kader nasprotuje, sta povedala Petrovič in Uroševič. Večdnevne padavine so tudi v jugovzhodni Sloveniji povzročile narasle vode. Krka se v srednjem in spodnjem toku razliva v širšem obsegu na območjih pogostejših poplav. Danes bo njen pretok v spodnjem toku še postopno naraščal, predvidoma v noči na četrtek pa se bo ustalil. Še ostajamo pri temi povezani z vodom, le da so je v tem primeru ljudje veseli. V občini Črnomelj, ki je v okviru evropsko sofinanciranega projekta Belokranjski vodovod, pridobila 81 km novih vodovodov in 6 vodohramov s potrebnimi črpališči in drugo opremom, se namreč v teh dneh vrstijo slovesna odprtja pridobitev. Tako so danes namenu predali 2,4 km novo zgrajenega vodovoda do zaselka Finki. In z izgradnjo tega vodovoda in reduciranih ventilov tudi Tanča Gora je zdaj normalno oskrbljena z vodo in imajo tudi požarno vodo, kar je do sedaj niso imeli. Včeraj pa so namenu predali vodohran Sadeži, s katerim so izboljšali tlačne razmere vodovoda Butoraj in posledično zagotovili nemoteno oskrbo z vodo v tamkajšnji krajevni skupnosti. Vodohram je bil praktično obljubljen že leta 1986, ko je bil tudi napeljan vodovod v našo krajevno skupnost, ampak ostalo je vse na obljubah. Krajani pa so se spopadali z velikimi težavami. Ko smo najbolj potrebovali vodo, je ni bilo, pravijo. Največ problema je bilo v poletnih časih, sploh proti večeru. Se greš toširati, pod preš pipo, voda ni teče. Greš kuhati, voda ni teče, odpiraš pipe. Težko je bilo. Res smo se matrali dolgo časa in smo res veseli, da smo dočakali vodo, da jo zdaj odpreš in znaš, da se boš kopal, toširal, kuhal brez in pil seveda. Zdaj so vsi zadovoljni. Preklopni smo že, mislim, da s 1. novembrom tu nekje.
Tako da na Butoraji je ena prijemna skupnost, kjer ni bilo nobenih kritik, tudi ko je bilo povišene vode. V okviru projekta Belokranjski vodovod so zgradili prečrpalnico in 1,2 km tlačnega voda do novega vodohrana Sadeži, odkoder se pitna in požarna voda vračata v Veliko Lahinjo ter v ločenih vodovodih zaradi različnih tlakov v Zorence in Butoraj. Denar za to naložbo so z dodatnimi pogajanji zagotovili leta 2014, pravi županja. Gre za 361 tisoč evrov, ki je bilo izposlovano kot zaključitev, zaključna faza Belokranjskega vodovoda, se pravi, da gre za funkcionalnost tega vodovoda. Možna pa bo tudi priključitev novih objektov na vinorodnem območju Sadeži, tam, kjer to tlaki v vodovodu dopuščajo. Prva izredna seja občinskega sveta občine Straža v zdajšnjem mandatu je postregla z odločanjem svetnikov o uveljavljanju predkupne pravice občine na nepremičnini v Vavti vasi. Gre za stavbo poleg župnišča, tako imenovani Dom Partizana, bolj znan kot telovadnica. Dom je imelo do stečaja v lasti zasebno podjetje, zdaj pa gre na javno dražbo. Kot pravi župan Dušan Krštinc, je bila večkrat izražena želja, da bi ga uvrstili med objekte kulturne dediščine. Vendar po razlagi Zavoda za varstvo kulturne dediščine to ne bo možno, je pa objekt, ki ima nekako določen pomen, namreč tam so je le veliko število generacij, ki so obiskovali osnovno šolo, imele telovadbo. Če občina uspe na javni dražbi, bi pač del, ki je telovadnica, še naprej namenili za izvajanje tovrstnih dejavnosti, morda celo za telovadbo društva upokojencev. Tudi z nekaterimi društvi smo se že pogovarjali oziroma so društva izrazila željo, da bi za potrebe športnih društev noter izvajali fitness. V stavbi pa so tudi prostori, ki bi jih lahko dali uporabo društvom in krajanom. Javna dražba bo prihodnji teden in bo potekala po načelu nižanja cene. Izklicna cena bo dobrih 31 tisoč evrov. Svetniki so včeraj prižgali zeleno luč za nakup stavbe, za katerega imajo rezervirana sredstva v proračunu. V primeru, da bomo uspešni na javni dražbi in ko bomo podpisali pogodbo, plačali kupnino in ko postanemo tudi zemljiškoknjižni lastnik stavbe, bomo z rebalansom morali zagotoviti nekaj sredstev za nujna vzdrževalna dela na objektu. Streha je namreč v zelo slabem stanju, tako bodo morali zagotoviti med 20 in 30 tisoč evrov. V Šmarješki občini pa bodo že v prihodnjem mesecu začeli odkupovati zemljišča vzdolž sedanje lokalne ceste Družinska vas Bela Cerkev. Ker preozko cestišče ob naraščajočem lokalnem prometu ne omogoča več povsem varnega srečevanja vozil, od vse večjega števila pešcev pa zahteva znatno mero previdnosti, namerava občina cesto obnoviti in razširiti. Predlagani program upravljanja zemljišč so na sinočni seji soglasno potrdili tudi tamkajšnji občinski svetniki. Za načrtovano obnovo in razširitev lokalne ceste bo morala občina manjkajoče manjše dele zemljišč od lastnikov odkupiti in geodetsko odmeriti na več kot 100 parcelah. Na relaciji vse od Amerikanca v Družinski vasi pa do Bele cerkve. V sklopu te investicije je predvidena rekonstrukcija ceste, zgraditev pločnika, javne razsvetljave in pa tudi spremljajoče infrastrukture. Nakupi zemljišč za obnovo 1,7 km dolge ceste bodo občino predvidoma stali 67 tisoč evrov. Nakupi so bili ocenjeni po, bom rekla, sedanjih tržnih cenah, tako za kmetijska in stavbna zemljišča in so različni, glede na to, ali gre za vrt, ali gre za dostop do hiše in tako naprej. Načrtovani obnovi ceste so, kot dodaja Krnčeva, naklonjeni tudi občani. Po odmevu sodeč, ko smo imeli ta projekt predstavljen v Beli cerkvi, pri pripravi projekta je bilo zelo pozitivno sprejeto, takrat so bile dani tudi določeni pomisliki, predlogi in mi smo vse to v projektu dokončno tudi upoštevali. Po podatkih iz načrta razvojnih programov je obnova ceste ocenjena na slab milijon evrov. Občina upa, da bo z občani dosegla te, bom rekla, podpise pogodb, da pridobi vsa zemljišča, da je projekt zrel in da lahko čakamo ugodno priložnost, morda kakšen razpis, da pridobimo sredstva in da gremo potem v izvajanje investicije.
Kdaj konkretno bodo na tem delu zabrneli gradbeni stroj, je tako predvsem odvisno od nepovratnih sredstev. Prvi del pilotnega projekta zapiranja snovnega kroga odpadne kartonske embalaže, mleka, sokov in ostalega ali krajše Kemso, ki ga izvaja komunala Novo mesto, se bliža k koncu. Sodelovanjem v kvizu v osnovni šoli Bršljin so si učenci, gre za dva razreda, prislužili izlet v neznano. Za tega pa se bodo potegovali tudi učenci preostalih treh šol. Novomeška komunala je prva v Sloveniji uspešno izpeljala akcijo doslednega namenskega zbiranja odpadne tetrapak embalaže, v kateri so sodelovale osnovne šole Bršljin, Center, Škocjan in Toneta Pavčka Mirna Peč. Hoteli smo se zelo organizirati, ker nam je to bilo zelo pomembno, pa smo se zelo okoli tega potrudili cel razred in smo zelo srečni, ker smo vsaj uspeli peti tla. To smisel pomeni je zato, ker je zelo korisno za našo državo, da imamo nek cilj, kjer sodelujemo skupaj in gre vse v dobre namene. Pa je bilo težko zbrati večjo količino embalaže? Niti ne, ker je zbirala cela vas, cela ulica in se je na balkonu že delala gneče iz tega. V komunali so z akcijo, v kateri je skoraj 2000 otrok, njihovih staršev in mentorjev zbralo dobri 2 toni Kemso embalaže nad vse zadovoljni. Ključno je to, da se zavedamo vsi, da s tem, ko ločujemo, ohranjamo naravo. Prvič s tem, da se odpadki ne pristanejo na odlagališču za odpadke, da se lahko ti odpadki ponovno uporabijo za nov proizvod in ta dva segmenta sta potem ključna z vidika varovanja okolja. Za nas učence mogoče pomeni to, da je tekmovanje, skrb za okolje. In pa na koncu nagrade, zdaj, ki ste deležni. Ja. Komunala bo z marcem vključila v projekt nove šole, ciljna skupina v prihodnje pa so tudi gospodinstva. Dolgoročni cilj je, da Novo mesto zagotovi dovolj surovine za izdelavo higienskega papirja za lastne potrebe. V svetem letu usmiljenja, ki ga je razglasil papež Frančišek, so v novomeški škofiji začeli svetoletna romanja dekani v novomeško stolnico svetega Nikolaja. Prva med njimi, ki se je na pot podala v zelo lepem številu, je bila črnomalska dekanija. Svetoletna postna romanja dekani začenjajo s procesijo skozi sveta vrata v stolnico, sledi križev pot, nato pa sveta maša s škofovim nagovorom. Mnogi verniki so prvič stopili skozi svetoletna vrata. Meni je bil to zelo velik milostni trenutek, ker sem se zavedala, da stopam pač v Božje svetišče in da sem tudi taka, kot sem, sprejeta. V svetem letu je svetoletno romanje eno od osrednjih pobožnosti vernikov in tako smo mi bili danes na vrsti dekanija Črnomelj kot prvi, da smo se zbrali za to romanje. Pravzaprav proti pričakovanju nas se je zbralo kar lepo število, 4 avtobusi. Čeprav sprva ni kazalo, da se bo toliko ljudi podalo na svetoletno romanje. Od začetka je bilo malo skeptično vse skupaj, ko se ljudje niso odzvali, bilo je treba razložiti, kaj to so sveta vrata, ne? Kako se stopa skozi nje in kaj pomenijo odpustki. Tako da potem so ljudje se prijavili. Naslednjih 5 sobot bodo novomeško stolno cerkev in svetoletna vrata obiskali še verniki dekani Kočevje, Leskovec, Novo mesto, Trebnje in Žužemberk. To je bila vsebina današnjih novic. Vabljeni, da še naprej ostanete v naši družbi. Čez dobro uro bo namreč na sporedu oddaja Županova ura, v kateri bo na vprašanja Verice Marušič in vaše vprašanja odgovarjala črnomalska županja Mojca Čema Stjepanovič, ki bo s sabo pripeljala tudi gosta. Lep večer vam želimo.